Polenta z divjimi špargli, testenine s tartufi, ječmenova kava, oljčno olje, izdelki z materino dušico in domači namazi s špargljo. Seznam dobrot na koprski promenadi, kar ni bilo konca. Malo figove marmelade imamo tudi in eno našo tipično slano sladko pecivo, ki rečemo čuni. Notri je pa pršut, metica, parmezan in to je kuhano. Predstavniki krajevnih skupnosti in društev koprske občine so letos svoje izdelke in pridelke predstavili na več kot 60 stojnicah. No, na prireditvi imajo očitno res vse. Po dobrem obroku si lahko takole v družbi Valmarink naredite lahko še frizuro. Veselo razpoložene Valmarinke iz Škofij so bile priljubljen fotografski motiv tudi številnih obiskovalcev, predvsem tujcev. Je bilo približno 5000 ljudi, poleg tega pa je v Kopru tudi potniška ladja s 1200 ljudmi. Vi piace qui? Come no? Anche assaggio un po', mi piace sì. Ma smo že vsako leto, ne? Zdaj, odkar se je začelo, ne? Večine pozornosti pa je bila nedvomno deležna največja istrska frtalja. S 3000 jajci, 30 kg špargljev in prav toliko suhomesnatih izdelkov je bila tako že 10. leto za povrstjo zopet rekordna. Ja, smo podrli rekord. Šli smo iz namesto 2014, smo šli kar na 3000. Sicer smo mislili, da bomo s 3000 jajci napolnili ponvo, ampak nam ni uspelo. Tako da ponva drži še malo več kot 3000. Ne? Jed velikanka se je prodajala kot za šalo. In rezultat? Odlična, odlična, res je dobra. Vrhunska pa je bila tudi ostala ponudba. Veliko udeležencev je za svoje okusne dobrote namreč prejelo že številna priznanja in nagrade.